Raven? Apple. Raven? Apple. Apple in Raven sta imeli težavo. Kot uredniki bosta morali sprejeti skupne odločitve glede letopisa. Zdaj pa se ne strinjata niti, da se ne strinjata. Apple. Raven? Poiščite že način, kako biti prijateljici. Mora obstajati. Saj obstaja. V Wonderlandu bi imeli dvoboj. Dvoboj v kroketu. Dobitnica dvoboja postane glavna urednica. Druga pa ji mora to dopustiti. Jaz sem za, če si ti. Zmenjeno. Pripravite palici. Apple, Raven, poznata pravila. Sproti jih bom postavljala. Medi ti pomagaš Raven, Bunny ti pa Apple. Žogica mora skozi vratca za točko. Zdaj se obrnita, naredita 10 korakov in zavihtita palici. Poteza, popoln spomin. Škoda, ker ti ne bo všeč, če fotografija pristane v letopisu. Apple White! No, jaz mislim, da si je tole za zapomnit. Pripor! Prikazati se moramo v najboljši luči. Pa prikazuje fotografija moje vratarke. Prej bi rekla spalka. No, zmagovalka bo odločila. Prav, končajmo s tem. Izenačenje! Predstavljam sourednici letopisa. Apple in Raven. Dovolj, spat grem, se vidimo. Vem, da lahko vse uredita. Z vama kot vodima bo to najboljši letopis vseh časov. Jaz sem za... Če si ti. Zmenjeno. Morda se dekleti ne strinjata popolnoma. A vsaj razmišljata enako.